Branko Grims. Ja, še v tretje gre rado, ne? Pravi en star gorenjski pregovor. No, pa pejmo malo preigrat tole, ker ste vsaj petkrat danes že strani koalicije očitali, da nismo vložili že v ponedeljek, ampak šele v sredo. V resnici smo jih še enkrat prešteli. Ne? In lahko Sebastian potrdi, ki sem ga klical v torek, ni bil ravno dobre volje, ker je rekel, še vedno štejem tole, pa še prste manj krvave, ki je od papirja. Ne? V glavnem, zdaj pa zakaj je, tudi če bi recimo, da bi v ponedeljek. Tisti, ki ne vedo, kako poteka po naši zakonodaji pač ta zgodba, more vedeti, da podpise ne samo oddaš, podpise moramo na overjenih obrazcih zbrati, jih fizično transportirati v Ljubljano in potem ustrezno urejene, posortirane, dostaviti skupaj z vlogo v parlament. Tako potem poteka ta zahteva. Se pravi, to prvih nekaj dneh je popolnoma fizično nemogoče, ker moraš še iz terena dobiti zbrane podpise. No, če bi to naredili v ponedeljek. Ponedeljek smo bili 10., ker je bil dale nekajkrat ponovljen očitek. Ne? Potem bi vi lahko eventuelno to do 11. prešteli, ugotovili, da jih je dovolj. In potem bi 11. šli ven razpisi za delovna telesa, ki bi bila v najboljšem primeru 12. Ne? In recimo, da bi v najboljšem primeru vsa končala delo do 12. do polnoči in bi lahko potem šli v razpis 13. za sejo državnega zbora, ki bi bila potem verjetno 14. Razen, če bi rekel, da je vojno stanje, da se moramo v eni uri dobiti vsi poslanke in poslanci v Ljubljani. No? In če bi bila 14., potem je potrebno akt še objaviti, ker pomeni, da v najboljšem primeru bi bil objavljen 15. in bi verjetno dan po objavi začel veljati, torej 16. Ne? In zelo nenavadno bi bilo, če bi prvi dan začel teči že roki za volilna upravila po objavi tega akta in recimo, da bi bilo to 16., da bi tudi to naredil. Ampak gospe in gospodje, s tem še vedno ne bi ujel 13. kot rok, ker vi stalno trte, kajti zakon o referendumu pravi, da mora miniti najmanj 30 dni od začetka teka rokov za volilna upravila. Pred tem morajo biti pa vse faze sprejemanja narejene na odboru in državnem zboru akt objavljen in stopiti v veljavo. Torej, že poteč tudi prekluzivni rok. Se pravi, to v nobenem primeru tudi teoretično ni bilo možno. Ne? Pa v tele mojem preprostem izračunu, če bi to v ponedeljek vložil. Ne? In prosim, da se s tem pač neha zavajati. Ne? No, pa pejmo naprej. Večkrat danes je bilo uporabljen vsaj 10-krat izraz zmeda, da bi bila, če bi hkrat glasovali o pač na volitvah in o referendumih. Zdaj pa poglejmo malo, kako to delajo v drugih državah. Verjel ali ne? Tudi ZDA sploh ne veljajo za klasično državo referendumov, ampak jih imajo zelo veliko. Samo pozablja se ponovat pri ZDA, da jim tam primarn država, ne zveza. Zveza samo izvršuje nektere pač stvari, za katero jo pooblašča ameriška ustava. In države hkrati z volitvami pogosto razpišejo referendume. Običajno, to je pravilo. Pravilo je celo, da je teh referendumov poveč pri enih volitvah skupaj. Ne? Zlasti v tistih državah, kjer so referendumi najbolj običajni. Se pravi, tam ni nobenega problema, pa kjerekoli volitve že so, ne? Da bi se izvedlo referendume hkrati z volitvami. Poglejmo, ko je v Evropi, omenjena je bila Švica. V Švici je najbolj običajno, da se ali s kantonalnimi, ali zveznimi, s kjerimi koli volitvami še, razpišejo tudi referendumi. Samo v tistih obdobjih, ko ni v bližini nobenega pač volilnega datuma, se potem določi referendumski dan. Tako v resnici poteka to. In pogledajmo naše sosede, da se čem dalje bolj približamo. Pri vseh sosedah, se ne boste verjeli, je najbolj običajen postopek, da se izvede referendume hkrati z volitvami, bodi si lokalnimi, bodi si deželnimi, bodi si zveznimi. Zadnji tak primer je bil čist pred kratkim, sem ga sam priliko v živo videti. Na Mačarskem so izvedli referendum o
zaščiti otrok pred kulturnim marksizmom LGTB v šolah, hkrati z volitvami. In ne boste verjeli, da je bilo pač glasov za zaščito otrok v šolah mnogo več, kot jih je dobila vladajoča koalicija, ki je sicer predlagala ta referendum. Ne. Skoraj 3/4 volivcev se je opredelilo za zaščito otrok, kar je verjetno dokaz, da tak narod ima prihodnost. Ne. No, in torej, zakaj potem je samo zmeda lahko v Sloveniji, kot ste nekateri interpretirali? Zato, ker vam to očitno ni v interesu. Če posod po svetu to deluje, zagotovo slovenski volivc najmanj toliko sposoben kot katerikoli od teh volivcev, bodi si v sosednjih državah, bodi si v Švici, v ZDA ali pa kjerikoli drugi primerljivi države, ki jo lahko vzamete. Ne. Za volivca to zagotovo ni nobena zmeda, ampak je velika prednost. In to je tist problem, ki ga danes ves čas sledim v tej razpravi. V spredju bi moralo biti, kaj je za volivca najpreprosteje, najugodneje, kako volivcem prihraniti čas in pa seveda tudi stroške, pa tudi čas je denar, ne, kot pravi star pregovor. In zaradi tega bi bilo najbolj preprosto sprejeti naš predlog in združiti to s pač tistim datumom, ki je najbolj pač glede tega dosegljiv, omogoča dobre priprave na referendum in to je 4. December. Reč, da pa je to zaradi česar koli problem, ni. Vse, kar bi bilo potrebno, itak imaš odbore za navolišča, samo te odbore še enkrat povem, z ene strani občinske volilne komisije pooblastijo za izvedbo volilnih opravil za lokalne volitve, iz druge strani pa okrajne volilne komisije za izvedbo referendumskih opravil. Ene in iste odbore, ni dvojnih stroškov, s tem je milijonski prihranek, ne, kaj vas toliko zanima, koliko ne bi bilo. Zdaj, odvisno bi bilo seveda, v kolikih občinah bi bilo izvedeno drugi krok lokalnih volitev, koliko bi bil potreben. Izkušnje učijo, da je tega ponavad kakšna dobra polovica, ampak tudi že dobra polovica pomeni 2-3 milijone prihranka, ne? Na republiški ravni oziroma državni ravni. Ostalih bi pač morali dodatno imenovati, tako kot itak, če bi bile te volitve posebej. Se pravi, vsakršna drugačna rešitev, ki ni v korist volivcem, oprostite, je čist navadno norčevanje iz volivcev. No. In norčevanje je odraz napuha. In meni je prav zelo žal, da se danes ne pogovarjamo o tem, kaj je za volivce najbolj ugodneje. Mi smo to predlagali, vi pa to kategorično zavračate. Češ, da imate tak mandat od 24.4., veste, tudi to je odraz napuha. Ne. Če mislite, da imate mandat za karkoli, nimate ga. Volivci so vam zaupali oblast, ampak so vam zaupali vodenje te države v njihovem imenu. Ne pa neomejeno oblast, da delate škodo ali pa da se delate norca iz njih ali pa jih žalite, tako kot je prej naredila ena od poslank pač koalicije. Kar pejte pogledati magnetogram, pa boste videli, kaj se je povedala na začetku. Ne? In zaradi tega smo mi predlagali rešitev, ki bi bila za ljudi prijazna, za državo racionalna in tudi edina primerljiva, če želite, s našimi sosedami, s Švico, z vsemi drugimi državami, kjer je referendum običajna oblika in je pač ustavno sredstvo za to, da ljudstvo neposredno izrazi svojo voljo. Kaj ti še enkrat povem, vse, kar se danes pogovarjamo v resnici, očitno odraz, da se oblast boji ljudstva, ker se boji omejitve oblasti, za omejitev gre. Zato, da se prizemlji oblast, da se ji reče, da ne more do nezavesti izčrpavati ljudi in postavljati in nagrajevati svoje. Ne? In ko govorite o tem, kaj je prejšnja oblast je zaposlovala, ker je tudi vodila Evropsko unijo, ampak mi grede, zelo zanimivo bi bile številke, koliko ste jih pa vi zdaj zaposlili, ne? Ker po nekaterih podatkih se zdaj kadruje že po ministrstvih, da se kar bliska, ne? In zaposluje, no, tudi kakšno ženo od kakšnega poslanca, recimo, se kam zaposli, pa kaj taga, ne? Tudi to se zgodi iz koalicije, seveda, da ne bo nesporazum. In bi lepo prosil, da se te stvari vrne v racionalno razpravo. Treba je pa vedeti, da kadar se ustanovi ministrstvo, to samo po sebi potem povzroči določene dodatne stroške in vedno je bilo tako in nihče seveda ne more reči, da tega v danem primeru pa ne bo, ker je to nemogoče.